oddelkov ostaja 8. Tudi vpis za naslednje šolske leto je malo večje, ampak teh 8 oddelkov bo na eni lokaciji in to je zelo pomembno. Zdaj imamo v šoli 2, kot sem rekla, na Spodnji Muti 2 in 4 oddelke tukaj na lokaciji. Za kuhinjo in ostalo bo pa tudi zagotovo poskrbljeno, kajne? Seveda, za kuhinjo bo poskrbljeno in kot sem že enkrat omenila, bo v našem vrtcu poseben prostor, to je posebna kuhinja za otroke, kjer se bodo učili zdravega načina prehranjevanja, kuhanja in seveda zdravega življenjskega sloga. Tako da vse dobro želimo vrtcu in nam za naprej.